Hej vsi skupaj, z vami spet, tokrat zmoremo ekipa, to sem jaz, Alen Podlesnik in Hanže. Mislim, Hana in Hanže. Danes nas čaka nekaj osupljivega. Kar se bo zgodil je supektakularno. Pač, res bo super. Hana? In kot vidite, je za nami prečudovita reka, vodo imamo, sonce bo in... Danes gremo supat. Yes! Tokrat zmoremo supanje in jaz samo držim pesti, da ta dva ne padeta v vodo. Supanje, a? Ampak moram vaj opozoriti, v tem sem pa res ful dober. Kaj, se pravi, da si že veliko supal v življenju? Toliko sem supal. No, trikrat. Ampak enkrat je bil pol dež, pa pol nismo šli. Pa enkrat sem pozabil pumpo od supa doma in sem pol samo malo gledal. Pač dober, nisem še nikoli supal, no ne me zdaj obsoje. Dejale nehino. Jaz mislim, da imaš danes idealno priložnost, da postaneš mojster supanja. Če mene vprašaš, se supanja res lahko nauči čisto vsak. Kaj misliš, da moramo narediti, preden gremo na sup? Me veseli, da si vprašala, ker ni neumnih vprašanj. Kar najprej naredimo je, da napihnemo sup. In kar pol naredimo je, da pač preženemo race z jezera, ne vem. Ne, ali najprej poskrbimo za varnost. Ja, lahko tudi to. Za varnost kože pred močnim soncem. Za primerno hidracijo. Pa tudi za varno plavanje. Za vsak slučaj. Oh my god, vidva nista samo trenerja, vidva sta komika. Toliko preme sta prinesla, da imam feeling, da ste prišla s tovornjakom. Sup je treba najprej napihniti, mi smo to že naredili. A vidiš, to je še ena praktična stran teh osebnih trenerjev, ker ne samo, da so nabite mišice, ampak tudi ta pljučna kapaciteta nam lahko ful prav pride. Tako, preden začnemo, moramo zdaj sam še preveriti, če je sup res dovolj napihnen in sicer čvrst mora biti kot deska. Mm. Alen, lahko prosim preveriš? Ja, jaz mislim, da bo tole okej. Ja. Deva preveri, če tele varnostne ventile, za vsak slučaj, da ti sup sred vode ne spusti, ker tega si res ne želiva. Ampak kaj si ti pomislila, da bi jaz mogoče rad glisiral? Zdaj, kaj je sup pripravljen, pa si pogledamo še vse detajle. Tole je ročaj deske, ki je v težišču deske, to je točka, kjer ti stojiš, zato ker tukaj si najbolj stabilen. Ok, razumem, se pravi, deska, jaz pa ročaj, jaz gor na deski in ne padem v vodo. Yes, ok. Da pa deske ne izgubiš, pa si namestiš takole varnostno vrvico. Evo. Sam, a ni to bolj za začetnike? A sta vidva ziher, da jaz to rabim? Sam, da ne boš lovil pol deske po vodi. Dejva si midva zdaj pogledat še, kako se sup prenaša, da ne bo koga zagrabil v hrbtu. No bo kaš, čeprav se mi zdi, da bi jaz, Alen Podlesnik, mojster supanja, pa znal eno desko sam do vode prinesti, no. Ena opcija je, da ga primeš za ročaj, naslonaš na bok in prenašaš pod pazduho. Ja, pa se to je edina opcija, a ni? Mislim, pač, ena opcija bi bila, da ga imaš na desni strani, pa pol je druga opcija, da je na levi, a si to mislil? Druga opcija pa je, da ga takole dvigneš, odrezaš na glavo, hop, in prenašaš takole. Ja, ok, meni je čist cool, če ne zgledam, kakor nekdo, ki gre v starih časih v vodnjak po vodo, tako da bom jaz kar tisto prejšnjo opcijo zbral. Dejva zdaj še preveriti, kako se naštima veslo. Sej to znaš, a ne? Če znam naštimati veslo. Ja, seveda znam. Kar naredimo je, Hana, da pač ta del gre v vodo. Takole, mojster Alen, zdaj bova nastavila pa še optimalno dolžino vesla. In sicer to dosežeš tako, iztegneš roko in se z iztegneno roko dotakneš ročke. Naštimova zdaj še to. Super.
In še čisto ta zadnji korak. Preverva, kako se vesla. Ja, ampak ni fora pri supanju glih to, da v bistvu nimaš pojma in se pol na vodi sam nekak naučiš. Bo za vsak slučaj midva to preverila na kopnem. Prav. Veslo primemo širše od širine naših ramen. Manjši kot lopatice usmerimo naprej. Veslo spredaj postavimo v vodo in ga tik ob boku povlečemo do linije nog. Dvignemo ga iz vode in se pripravimo na naslednji zamah. Zdaj vam pa jaz pokazal še eno specialno tehniko in sicer, če takole plosko za veslom udarte ob gladino, Hano izvrstno pošpricate. Alen Podlesnik, mojster supanja, danes bomo še videli, kdo bo bolj moker. Peva raj na vodo. A lahko že? Ja. A dej, Hana, priče, no! No, in končno gremo supat. Izvoli veslo. Sup položimo na vodo in ga pridržimo z roko. Pazimo, da voda ni preplitka, da slučajno ne poškodujemo smernika. Veslo držimo z obema rokama in ga položimo pravokotno na sup, ter previdno pokleknemo nanj. Ej, samo nisi mi pa še povedala, kdaj pol padeš v vodo? Ko se počutimo dovolj stabilni in samozavestni, na deski počasi in previdno stanemo. Ob tem se opremo na veslo in ves čas pazimo na težišče. Pozorni smo, da veslamo pravilno. In super zabava na vodi se lahko prične. Evo, upam, da so vam naši napotki pomagali pri vaših podvigih na supu, ker to, moramo podariti, je res superioren šport. En že pazi, ker tlele na tleh je malo supovsko. Oh my god, skozi bom to govoril! Res je, z nekaj poskusi in padci se prav vsak lahko nauči obvladati tole desko. Če imate kakršno koli vprašanje, napišite na Lidlov Facebook in mi vam bomo odgovorili. Ker tokrat kaj? Tokrat zmoremo! Razumem, se pravi, deska, jaz, ročaj, pa jaz in držim jo, da ne pokvali. Sorry. Dejva si zdaj mi to še pogledat. Dej, ne me šlatat.